Predstavljajte si torej vsadke, ki spreminjajo vaše zdravje dlesni. Ali proteze narejene v manj kot uri, zakaj lahko kovinski vsadki povzročajo alergije, sive dlesni in kvarijo naš nasmeh. No, a, kot pravijo, obstaja boljša pot. Dr. Hočevar, pionir biološke implantologije, nam bo pojasnil, zakaj so keramični vsadki prihodnost, brez toksinov, brez tveganj, s popolnoma naravno podobo. In seveda nas bo zanimalo tudi, kako hitro poteka okrevanje in ali so primerni za vse. In Gregor Hočevar je v naši družbi. Lepo pozdravljeni. Dobro jutro. Zdravo, zdravo. Pozdravljena oba. Zdaj zelo iskreno, ne? Vse to, kar smo prebrali, se nekako sliši kot znanstvena fantastika. Se v bistvu že to dogaja v vaših ambulantah ali nas to, kar smo napovedali, čaka v prihodnosti? Zdaj, dejstvo oziroma realnost je še zmeri taka, da se ustavlja glavnina titanskih implantatov oziroma govorimo o titanskih, v bistvu gre za kovinske implantate, ker čistega titana ni in ta zlitina ima lahko noter tudi še določene elemente, kot so recimo nikelj, več kot polovica žensk je alergičnih na nikelj, tako da ne veš čisto točno, kaj vse je tam noter. Se pa na srečo veča število keramičnih implantatov, ki so pa v bistvu nevtralni, biokompatibilni, imunološko nevtralni, kot rečemo, in s temi smo se mi začeli ukvarjati že nekje pred 11 leti. Tako da to je nekako taka, bom rekel, realnost zdajšnja. Zdaj, v zadnjih letih je kar razcvet nekako doživela ta industrija, ne? Sicer pa je zgodovina vsadkov že precej stara, vse tam od antične dobe, ne? Že v antiki so želeli nekako ustavljati umetne zobe, oziroma nove zobe notri. Ja, to ni načeloma res nič novega, že takrat so si pomagali, tako da so celo slonovino ustavljali, različne materijale, ki so bili pač tam pri roki, po domače povedano, s tem, da zdaj je pa zadeva šla dejansko toliko daleč, da imamo mi tehniko in tehnologijo, da lahko praktično že takoj, ko zob recimo izpulimo, ustavimo konkretno keramičen implantat. Zdaj smo toliko daleč, da lahko praktično brez velikih bolečin, brez velikih, kako bi rekel, brez neke velike drame lahko tak proces tudi speljemo. Tako da, kot rečeno, mi smo se majhen umaknili od pač kovine, zato ker delujemo kot neka brezkovinska zobozdravstvena klinika in pač kovina ne spada v naš koncept. Tako da keramika kot nekako najboljša izbira. In koliko časa v bistvu ti keramični vsadki potem nekako ostanejo trdni, če lahko tako rečemo? Ja, zdaj je tako velike dileme, v bistvu, a keramika sploh funkcionira. Zdaj vsak ta drug pacient, ki k meni pride, prav, da je slišal, da pa keramika se lom in tako naprej. Jaz delam s keramiko že, kot rečeno, 11 let, ustavljam letno 300 do 400 implantatov in do zdaj se ni še noben zlomil. Tudi sam imam recimo 2 v predelu 6, enega že od leta 2016 in funkcionira. Tako da za keramiko, kar zdajšnja znanost lahko pove, so trdni, celo močnejši po študijah od titanov in kar je najboljša lastnost je, da so prijazni do dlesni. To je nekako bistveno. Kakšna je predvidena življenjska doba teh? Zdaj delajo se nekje 25 let, toliko imamo nekje trackinga, zdaj zlagal bi se, če bi rekel, da zdržijo 100 let, ampak jaz računam, če bo moje telo fit, dovolj D-vitamina, če bom skrbel zase, za metabolizem kosti in tako naprej, da bom z njimi šel v grob načeloma. Rekli ste tudi, da so ti vsadki prijazni do naših dlesnih? Tako, zdaj je tako, vsak vsadek je na nek način nadomestek, tako da zbiramo tukaj med, bom rekel, nekimi tujki, kakorkoli obrnemo, ne. S tem, da je keramika dokazano bolj prijazna telesu, tako je nekako dejstvo, da ne bom zdaj preveč udrihal čez titan. Ve se, da je vnetij ob vsadkih, tako imenovanih perimplantitisov, je ob keramičnih vsadkih bistveno manj. Tako da to je nekje glavna prednost. Morate tudi vedeti, da so bili titanski vsadki pred 20-30 leti veliko bolj obstojni. Zakaj? Ne vem, če imate kakšen telefon tle, najbrž ne. Imamo. Kaj imamo mi okrog glave? Tele močne naprave. In vsaka kovina, ki jo imamo v ustih, deluje kot antena.
In v bistvu te energije, ki se sproščajo 3G, 4G, 5G od teh naših pametnih naprav, to je drugo kot nek kulenometan ali pa kolk, to imamo vse okrog glave in to potem segreva kovino v ustih in tudi stopnje absorpcije teh valov se nekje baje povečajo, ko telefon zvoni, ko je nek SMS od 400 do 700 krat. Tako da raziskave z tega področja bojo še sledile. No? Tako da ta kombinacija nekako tudi pripomore k temu, da nekako imamo probleme okrog teh kovinskih vsadkov. No? Tako. Ne bom rekel spet pri vseh, določeni ljudje, da ne bom strašil zdaj ljudi, določeni ljudje s tem v redu funkcionirajo, živijo, ampak tisti, pri katerih pa pride do nekih avtoimunih, kroničnih, kakršnih koli obolenj, pa moramo pomisliti tudi, da je lahko vzrok kje v ustih. No? Kje pa je Slovenija, kar se tiče implantantov oziroma zobnih vsadkov? Jaz mislim, da smo mi še zmeri v glavnini titanski, če lahko tako rečem. Tako da mi nekako tukaj orjemo ledino. Začeli smo pred 11 leti. Pač ustavljamo švicarsko-nemške implantate in takrat so ti kolegi pač so rekli, da ni šans, da bo to pri nas tudi šlo v Sloveniji majhni. No. Ampak nekako jaz sem bil to prepričan, da je to nekaj dobrega, kar lahko ljudem ponudim, tako da ustrajamo, nekako rastemo vsako leto in se mi zdi, da je to prav, kar delamo. No. Tako. Zdaj prihodnost je nekako v biološki implantologiji. Ja. Kako to prodira, recimo v prakso? Tukaj gre za cel koncept, kater se zdaj počašele odpira kot neka ustna votlina, kot en ful lahko obremenjen del telesa v bistvu. In veliko je tudi študij odzuni, iz tega je izhajalo tudi biološko zobozdravstvo, čeprav pri nas v Sloveniji še nima nekega dobrega imidža. Skratka, gre za to, da s tem, kar mi zobozdravniki pacientom zbašamo usta, ustvarimo eno zelo obremenjeno okolje. To se pravi, noter mi lahko spravimo od titanskih vsadkov, živosrebrnih plomb, raznih kovinskih nadomestkov. Med različnimi kovinami tečejo tokovi, elektrika, to se pravi, to je že gimnazijski maturant, to samo 15 cm od možganov stran. In potem imamo lahko tudi določena vnetja, skrita vnetja, žarišča okrog nekih mrtvih zob. No in mi kot biološki zobozdravniki pa razbremenjujemo usta. In to je tudi dokazano, da s tem lahko vplivamo celo, ko razbremenimo taka usta, to so v Švici eno študijo delali, mislim več študij, pacientom so zmerali na kromosomih telomere, to so eni repki, ki jih imamo vsi na kromosomih, in ko se te repki krajšajo, se mi staramo, skratka, in ko jih ni več, umremo. In so naredili zanimivo študijo, ko so pacientom usta očistili, to se pravi odstranili kovinske nadomestke vnetja, vzeli so jim kri prej, vzeli so jim kri pol in so ugotovili, da so se jim telomere celo podaljšale. Skratka, velik potencial je tukaj, no. Sploh, če imajo ljudje kakršnekoli težave in teh je ogromen, kronične, avtoimune, potem je dejansko treba pomisliti tudi na usta, no. Zdaj, po na neka obremenjena usta. Po nekaterih podatkih ne bi zobi vplivali na določene dele telesa. Kako na to teorijo gledate zobozdravniki? Ja, na splošno zobozdravniki najbrž bolj tako postran gledajo na to. Mi smo še vse nekako strenirani tekom študija, da pač popravljamo ustno votlino, popravljamo zobe, zdravimo dlesni, ampak mi dodajamo pa tukaj neko komponento zraven, tako kot ste rekli, vpliv na telo, to se pravi, ne popravljamo na podstrehi neki, ampak dejansko popravljamo del telesa. In to so vedeli že v tradicionalni kitajski medicini, par tisoč let nazaj, da so skupine zob povezane z določenimi organi in spet v naravi, evolucijsko je bilo to tako, ko smo recimo grizali, tam v preriji nekje, ko je grizel človek, je aktiviral okrog 10 000 kontaktnih točk in preko teh točk je stimuliral preko teh povezav organe. Ko je potem zgubljal zobe, je bilo stimulacije organov čedalje manj in jasno je potem enkrat ostaral in umrl. Skratka, in s tem, ko mi izgubljamo zobe, je stimulacija organov manjša in zato je tudi smiselno nadomeščati manjkajoče zobe. In zdaj potekajo tudi študije, kako s keramičnimi implantati lahko tudi do neke mere stimuliramo
posredno organe. No. Kako daleč pa smo do tega dejstva, da bomo lahko recimo lasten zob vzgojili iz matičnih celic? Vem, da se delajo poskusi. Je bilo že kje uspešno? Jaz mislim, da to, kje mogoče na Kitajskem v kakšnih letih že poteka. Dobro, ja. Uradno še ni res nekih zanesljivih podatkov. Jaz mislim, da bo to sigurno prihodnost, da so implantati kot taki zdaj samo neka prehodna doba, prehodno obdobje. Tako da jaz mislim, da se bo to tudi začelo dogajati. Je še nekaj izzivov, v katero smer bo potem ta zob rastel, ali gor ali dol, kakor je meni znano, ampak nekaj veliko na to temo še objavljenega. Se pa veliko delamo mi nasplošno z krvnimi koncentrati, kjer so noter tudi matične celice. Vsakemu pacientu pred posegom vzamemo neki ampulc krvi, jo centrifugiramo in dobimo potem v tistih frakcijah same dobre stvari, matične celice, rastne faktorje, in to potem udelamo ob implantate, recimo. In s tem bistveno pospešimo celjenje in regeneracijo. Še malo nazaj k keramiki. Je kakršnakoli razlika, če govorimo o, ne vem, enemu, dveh zobeh, ki jih je treba nadomestiti, ali pa mogoče v celi vrsti? Mislite razlika? Ne vem, pri implantantih, se pravi, je potrebno toliko implantantov narediti, kolikor imamo zob, če nam manjka celotna? Zdaj je tako, če se vrnem na tisto, kar sva govorila, povezava ust s telesom. Ja. Določene skupine zob so povezane z določenimi organi in nekako spadata po dva zoba v eno skupino. To se pravi, recimo 6, 7 sta ena skupina, 4, 5 ena skupina, 1, 2 ena skupina. In mi, če imamo pacienta, ki je totalno brez zob, gledamo, da mu nekako ne damo samo 4 keramične implantate, ampak 6 ali pa 8, če si to lahko privoščijo. Zakaj 8? Zato, ker z 8 na vsaki strani po 4 zajamemo vsako od teh skupin. To se pravi stimulacija organov, majhen bolj naprej gledamo. S tem, da tehnično gledano bi jih bilo nekako že 4 ali pa 6 čist dovolj. Poleg tega se mi tudi majhen odmikamo od tega, da vse postavimo v enem kosu, zato ker tudi čeljust ni iz enega kosa, ampak je sestavljena iz parih delov in se mikro premika. Tako da in te premike hočemo mi tudi nekako ne zablokirati, ampak ločiti te dele. Se razumete? Ja. Tako da nismo taki pristaši, kot so recimo All-on-4, kjer je vse dejansko zablokirano. Spet, velika večina ljudi to dobro prenese, določeni imajo pa lahko tudi težave in lahko so te težave posledica pač tega, da smo mi te kostne ritme nekako zablokirali. Omejili. Ja. Zdaj, vemo, da marsikateri Slovenec se odloči recimo za odhod v tujino, kjer je mogoče ceneje dobiti nove zobe. Ja. Kaj vi priporočate recimo nekomu, ki razmišlja o tem, da kako ne pristopi tudi nenazadnje do zobozdravnika, katera vprašanja naj postavlja, glede na to, da so danes tukaj odprli kar nekaj tem? Ja, zdaj je tako, jaz ne mislim zdaj vplivati na ljudi, nekako se morajo itak potem sami odločiti, kjer začutijo, da je okej. S tem, da jaz vem, no, da kar nekaj čez noč pri človeku z ceste se jaz ne bi upal narediti, tako da mi majhen drugače gledamo na vse skupaj. Pri nas ali majhne posege ali velike posege ne izvajamo kar pri nekomu, ki pride z ceste noter, ampak preverimo še par parametrov v krvi, predvsem vitamin D3. Ogromen je študij, ki kažejo, da se implantati, tako titanski kot keramični, boljše vraščajo, če ima človek več vitamina D3. Tako da pri nas ne operiramo, če je nekdo podhranjen in glavnina ljudi je podhranjenih. Tako da mi imamo protokole, kako jih potem pripeljamo na nek nivo in potem lahko naredimo, kar hočemo in bo telo sodelovalo. Tako da najbrž, da tudi kolegi v tujini delajo dobre stvari, s tem, da dobimo sem pa tudi kaj mi nazaj, kar ni v redu, ampak težko bi zdaj sodil, najbrž, da delajo tudi kvalitetne v redu stvari. Ampak kot rečeno, mislim, jaz pri sebi vem, jaz sem šel tudi skozi to, da enostavno vse poteka boljš, če je telo dobro pripravljeno. To pa zahteva ponovadi 2 meseca priprav, 2 do 3. Bistven je tukaj, da poudarim D-vitamin. No? D-vitamin, D3 vitamin. Hvala lepa za vsa pojasnila, zelo ste bili izčrpni in pa
Veliko lepih nasmehov vam želimo. Tako? Ja, predvsem to in zdravih. Hvala za povabilo, tako da z veseljem pridem, tako da to nekako rad delam, poleg dela še ozaveščam ljudi, ker se mi zdi, da se premalo o tem tudi govori in premalo ve. Veliko zanimivih dejstev ste nam danes razkrili. Hvala za to. Hvala vama.